tisočimi navzočimi in milijoni gledalcev po celem svetu. Iz Slovenj Gradca v Sloveniji, ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Sreča ali nesreča sta samo besedi. Zmagovalec pa ne verjame v naključja. On ve, zakaj je tam, kjer je. Tudi vi ste danes tukaj sredi betona s posebnim namenom. Biti ali ne biti večno vprašanje za pisce. Boj s kritiki, boj s družbo, boj s konkurenco, boj s samim seboj. Ugotovili boste, da tudi besede puščajo praske, a danes se nebo resnično spustilo nižje in za hip se ga bomo lahko dotaknili. Na petek 13. vas pozdravljamo na Boj stoletja. Rada bi vstala in vdihnila zrak, brez primesi ponorelega sveta, brez nenehnih alarmov in razdiralnih raket, brez primesi krivulj in čakalnih vrst, brez zlorabe oblasti in pokvarjenih politikov, brez pedofilskega klera in čaščenja denarja, brez lačnih v Amali in ponižanih doma, brez osamljenih v Amali in osirotelih vid, brez filomanskih požarov in ponavljajočih poplav, brez pepelnatih vulkanov in uničujočih potresov, brez mogočnih orkanov in telečih ledenikov, brez rib, napolnjenih od plastike in kovin, brez galebov, od prizemljenih od teže od plak, brez zlorabenih žensk in poteptanih otrok, brez nevega krika potepljajoče deklice. Rada bi vstala in vdihnila zrak, brez primesi ponorelega sveta, pa ne morem. Teža vsakdanjosti je prevelika, pokajo rebra in krvavijo pljuča. Rada bi vstala in vdihnila, samo vdihnila. Brežično omrežen Hlapčevi četrti s tresočo roko odpre odgovor na svojo prošnjo po svobodi. Prebere zavrnitev, prebere utemeljitev. Liberté je zastarel slogan, ki ni več v rabi. Brežično omrežen Hlapčevi četrti, procesiran, kodiran, klasificiran, čaka na hodniku digitalizacije. Izmučeno dvigne glavo v zadnji protest in dahne, da je še vedno človek. Brežično omrežen Hlapčevi četrti z digitalizirano kožo pod radovedno kamero. Na ulici, v posteli, na operacijski mizi, shranjen arhive, izgublja samega sebe. Skrčen podatkovni niz se zgrudi pod oblakom, vseobsegajočim in gluhim. Dame in gospodje, na naši listi masivna bomba iz Velenja. Dame in gospodje, 1,77 m, Julija Kotik. In na naši levi, mišična bomba iz Slovenj Gradca. 35 nokautov, 1,75 m, dame in gospodje, Valentina Popič. Dame in gospodje, priča smo bili izmenjavi udarcev med dvema pesmima iz natečaja Mentorjev Feferon 2023. Letos imamo zmagovalna dvojčka, dva feferončka, za katera je žirija bila prvič v en glas edinana, da si uglasbitev zaslužita oba. Vsak od njiju je docela in popolnoma svoj in veseli smo, da je tako. Prestopili smo torej še en prak in verjamemo, da bo zmagovalni dvojček naletel na pozorna ušesa, vsaka po svoje ostra. Naj Feferona 2023 sta torej Radavi in Brežično omrežen.
oder vabimo Šranta, da obrazloži odločitev žirije in da podeli priznanja mentorjev Fefron 2023. Dame in gospodje, Matej Krajnc! Dame in gospodje, lep dober večer. Rada bi vstala in vdihnila zrak, brez primesi ponorelega sveta. Pa ne morem. Teža vsakdanjosti je prevelika, pokajo rebra in krvavijo pljuča. Rada bi vstala in vdihnila, samo vdihnila. Stiska, ki veje iz pričujočih verzov, je nekako simptomatična za današnji svet, ko ljudje kot entiteta ne veljamo več kaj dosti. Oblast in moč ima mamon, materializem, ki brez milosti podira vse pred seboj in ne pušča več kaj dosti zraka za dihanje. Ljudje, naivni kot smo, padamo na limanice navideznega blagostanja, ko se vse dobi, a se kmalu, če bo šlo po tej poti, ne bo nič več imelo. Ne dvignemo glasu, ker smo prepričani, da do bridkega konca vrednot, kot jih poznamo, vendar ne bo šlo, ali pa ga nočemo, ker imamo še ravno dovolj, da se še lahko obrigamo zase. Ostane nam upanje na globoko dih, na to, da nas teža vsakdanjosti vendar ne bo pokopala pod sabo in upanje, da se želje, ker je avtorica smelo izraža skozi vso svojo pesem, uresniči. Pričujoči Feferon je angažiran, a hkrati ostaja ranljiv in melanholičen, kar udejanja, poleg že omejene angažiranje, izrazito lirično podstat. Čestitamo. Gospa Ksenija Šešerko, naslov Rada bi, prosim, da pride na oder. Za vsak slučaj je morda tu še druga finalistka Feferona, gospa Bernarda Kosi, brežično obrežen. Če ni, potem čestitamo še njej in želimo obema Feferonoma srečno pot naprej. Hvala lepa. Brez mogočnih orkanov in
talečih ledenikov, brez rib, napihnjenih od plastike in kovin, brez galebov, prizemljenih od teže od plag, brez zlorabljenih žensk in poteptanih otrok, brez nemega krika potapljajoče deklice. Rada bi vstala in dihnila zrak, brez primesi ponorelega sveta, brez primesi ponorelega sveta. Pa ne morem, teža vsakdanjosti je prevelika, pokajo rebra in krvavijo pljuča, pokajo rebra in krvavijo pljuča. Rada bi vstala in dihnila, samo vdihnila. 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 Aprila letos smo zaključili 6. regijsko srečanje mladih literatov med 15 in 30 letom starosti za 22. festival mlade literature Urška 2023. Na natečaj se je prijavilo 75 mladih ustvarjalcev iz Slovenije in zamejstva. V živo in na spletu so potekala srečanja za prijavljene ustvarjalce. Strokovno so pogovore in besedila komentirali magistrica Ana Porenta, dr. Zoran Pevec, dr. David Bedrač, magistrica Gabriela Babnik, Barbara Krun in Stanka Hrastel. Državna selektorica in pesnica dr. Alja Adam je v začetku meseca maja prejela v branje izbrana besedila vseh 14 nominiranih avtoric in avtorjev v šifrah. Izbrala je 5 finalistk oziroma besedil pod šiframi, ki smo jih razglasili na prireditvi v okviru slovenskih dnevov knjige. Dame in gospodje, naj se vas sliši! Finalistke festivala mlade literature Urška 2023 so Marija Kisilak, Ana Kumperger, Carmen Petric, Ziggy Omerzel Štuler. Finalno prireditev, v kateri ste priča danes že mnogo let organiziramo prav tukaj v Slovenj Gradcu, ki je pregovorno znan kot mesto, ki nudi zatočišče kulturi. Ob tej priložnosti pozdravljamo tudi podžupanjo občine Slovenj Gradec, gospo Martino Šisanik. Ter vse predstavnike občine in kulturnih institucij, ter vse vas, ki ste nas prišli podpret. Dame in gospodje, naj se vas sliši! Danes, kot vidite, smo kulturo za vas pripeljali v zelo neobičajno mesto. Želeli smo izven cone obdobja, izven 4 sten institucij.
Želeli smo si odtapati tja, kjer na prvo mesto ne bi pričakovali kulture, pač pa samo mrzle zidove in tišino. In švic. A dobrina besed, ostrih ali ne, najde svojo pot. Tudi sem. Zmagovalki Urške 2023 bomo v založništvu JSKD in revije Mentor v letu 2024 izdali knjižni prvenec in ga povabili na mednarodno gostovanje v tujino. Rekli smo zmagovalki. Literarnih tekmovanj menda ni, oziroma rečemo jim natečaji. A nekdo danes pač mora odnesti pokal pas prvaka ali pa rožnati venec in naziv Uršljanke 2023. Zdaj pa prepustimo se torej. Naj odloči ring. Prosim, predpostavite, da sem ptič. Nisem namreč, človek sem in gojim globoko zamero do tistega, kar mi je dodelilo to obliko. Vse skupaj prinese le nevšečnosti, poleg tega pa se mi zdi, da nisem bil storjen za človeka. Življenje je lažje, ko spoznaš, da ti nekatere reči preprosto ne gredo od rok in se z njimi pač nehaš baviti. Lahko se trudiš in trpiš leta in leta, nekega dne pa se ti vse poruši in tedaj končno ugotoviš, kako jalov je tvoj trud. Meni se je to posvetilo na vrhu stolpnice. Trenutka se prav dobro spominjam. Čeprav ne rad. Pravzaprav je bil kaj slikovit. Pred menoj Ljubljana, ožarjena z rdečim zahajajočim soncem. Bil je septemberski večer in hladen veter, ki je napovedoval konec toplih dni, je rezal skozi rabljen volnen pulover, ki sem ga nosil. Čudno, kako se človek spomne takih podrobnosti. Tisti hrapav, rabljeni pulover, vzame smeraj predstavljal ta trenutek. Von je imel po vlažni volni, pozabljeni na dnu omare, s pridihom sivke, ki pa je deloval zatohlo in celo moteče. Spomnim se tudi, kako hrapav je bil beton ograje, na kateri sem sedel, in tega, da so bile moje dlani že utrple od mraza, in tega, da mi je bilo vseeno. Strmel sem v mesto. In čeprav zdaj vem povedati, kako je žarelo v rdečem zahodu, ga tisti trenutek nisem resnično videl. Moje srce je bilo votlo in mi je prekrivala megla. Tam sem sedel dolgo, dovolj dolgo, da so me obstopili krokarji. Najprej so skušali privabiti mojo pozornost, ki so bili tako vajeni. Ako se nisem zganil, so tudi sami ugotovili, da gre za poseben trenutek. Obstali so in čakali. Tedaj me je prešinilo in sem spoznal, imam dve možnosti. Ali se ta trenutek vržem z ograje, ali pa postanem krokar. Zato bi se, preden začnemo, rad dogovoril, da me pojmujete kot ptiča. Tako bo za vse najlažje.
Hribi se zdijo tekoči, valujejo z ritmom dihanja tal, nebo se preliva z odtenki sive in bele in megla se dviga s povešenih iglavcev, kot vlažno izdihana sablja. Voziš se po tirih, ki jih je verjetno polagal nekdo z imenom Mirsad ali Nenad. Zdaj leži doma s slabim hrbtom in naluknjenimi pljuči, odpre več filtra 57. Žena mu je umrla poleti. V progi se bohoti rozga, vsa bleščeča in živo rumena. Čez nekaj let bo verjetno rasla tudi na grobu Mirsadove žene. Razpadajoči ostanki nekdaj pomembne postaje se stikajo med reko in hribe in hiše si včasih v poletni vročini želijo, da bi lahko temelje namočile v zeleno reko in si ohladile pregrete stene. Z okni mežikajo v sonce in tiho nagovarjajo brezbarvne moške v njih. Včasih se nebo spusti nižje, skoraj do gležnjev. Zvezde pritiskajo ob tla, kot težki atomi svinca in bakra, ki jih uporabljajo za razrešen fazni problem. Bi jih. Tvoja barva je siva, pronica organske sisteme, fotokopije. Platnice nastajanja so črno-bele, popisane z alkoholcem, ki umira. Rojevaš atome, aminokislinske sekvence in celične smrti. Si mater minevanja, si mater črtanja, tvoje roke krvave. Moje ptice so vrane, moje vrtnice šipki, moji otoki atoli za testiranje jedrskega orožja. Moji atomi so tuji, odhajajo drugam. Kriki so vdeknili stranišča pisateljske rezidence na Kukaviči 5. Minuto do 8 zjutraj jih je prva zaslišala oskrbnica in šla preveriti, kaj se je zgodilo. Odkritje jo je sklonjeno glavo pognalo v tek po hodniku. V grlu se je dvigovala jutranja kava ob teku do stacionarnega telefona. Ko je odložila slušalko na vilice, je tišino ponovno pretrgalo vreščanje. Vsebino želodca je na kolenih izpraznila v pisarniškem košu. Uro kasneje je na zvonec rezidence pritisnil koščen prst in ostal spen z gumbom dlje, kot bi bilo treba. Pročelje je bilo kamnito z velikanskimi obokanimi vrati. Ob njih je visela tablica s 3 zlatimi zvezdami. Luksuz dolenskega podeželja je prhnila v črn plašč zavita ženska. Ob škrtanju ključavnice je pospravila roki v žep. Bila je neprespana, slabe volje. Stala je pred hodom in njeni rameni sta se boleče napeli. Izdih se je izvil v leden zrak in za hipec je bela meglica zaplesala nad glavo. Kriminalistična inšpektorica Rosa z Pepe Ribnica. Flavio jo je prepoznal uniformiran receptor. Mičo? Na presenečenje ji je vrata odprl tip, s katerim je kratek čas hodila v gimnaziji. Čeprav takrat ni bilo nobenih rož ali izjav nesmrtne ljubezni, je bilo z njim lepo. Dokler je trajalo, seveda. Takrat je bil pač simpatičen, leto starejši, rjavolasi skater in ona zatreskana vreča hormonov.
Njun razhod je bil grši, kot je pričakovala, niti prijatelja nista več bila. Morda ga je nekaj časa celo sovražila. Ja, nisem vedel, da si policistka. Inšpektorica. To pa je kriminalistka Pikl. Ok, pridite z mano, problem imamo. V notranjosti je bilo toplo. Prenovljena zgradba v butični hotel je bila v 12. stoletju plemiška rezidenca. Okna so bila napol zastrta, med režami je v notranjost pronicala siva svetloba. Visoki stropi, debeli zidovi in bogata knjižnica so bili magnet za pisatelje, umetnike in tiste, ki so mislili, da to so. Že poldrugo leto, vsaj tako je prebrala na spletu, je bila rezidenca place to be za takšne in drugačne čudake. V zraku je vesel lesni vonj s pridihom pražene kave in Rosi se je zahotelo vroče skodelice. Bolj, kot so se bližali koncu hodnika, glasnejši so postajali glasovi. V konferenčni dvorani jih je čakala skupina 6. Hvala, Mičo, bom jaz prevzela. Kar vrni se na delo. Rosi je odleglo. Zamislila se je in ugotovila, da trenutno ne pozna odgovora, zakaj je odleglo. Fina gospa je usilila roko in Rosa je stresla. Zdravo, Cvetana Ribič, oskrbnica rezidence. Inšpektorica Rosa, z mano ste govorili. To pa je kriminalistka Pikl. Okroglična Pikl se je tudi rokovala za skrbnico in ponovno pokazala akreditacijo. Vsi prisotni smo tu, kot ste naročili, ni nihče odšel. Receptorja sta že spoznali, kuharica pa pripravlja zajtrk. Kje je truplo? Vrata na desno. V WC-ju je bilo res moško truplo. Prostor je meril slab kvadratni meter, obložen je bil z generičnimi belimi ploščicami. V primerjavi z razkošjem drugih sob je deloval kot anomalija. Mrlič s spuščenimi hlačami je sedel na školjki in z obraza kriminalistke Pikl je odtekla vsa barva. Ja, je rekla oskrbnica. To je naš Vatroslav. Uslužbenec? Ne, gost in tudi mentor delavnice, pisatelj Vatroslav Vatreni Lazarevič. Njegovo ime je oskrbnica izgovorila s posebnim ponosom, kot da bi ga morali inšpektorica in kriminalistka prepoznati. Kakšne delavnice? Kreativnega pisanja kriminalk in detektivk, seveda. Je skomignila Rosa in si nadela pregledne rokavice. Sklonila se je bliže truplu. Morala ga je preučiti podrobno. Bil je velik moški, poznih srednjih let, bradat z malce pivskega trebuha. Njegova drugače zagorela polt je dobila rumenkast podton. Oblečen je bil fina oblačila, verjetno preplačenih znamk. Ovratnik srajce je bil zrahljan in dolge rokave je imel privihane skoraj do ramen. Raztegljiv material, je na oko ocenila inšpektorica. Pogledala je nižje. Z desnega bicepsa mu je štrlela prazna brizga, po tleh so v luži ležale črepinje steklenice Jacka. Če odmislimo razlito žganje, je prostor preveč čist, je pomislila Rosa. Prav tako ni nikjer WC garniture s ščetko ali toaletnega papirja. Z roko je vseeno segla do žrčinega vratu in preverila puls. Kot pričakovano, glede na barvo kože in sluznic, ga ni bilo. Protokol pač. Sosednjega prostora je glasno zatonel zvok kotlička in vse 3 ženske so se zdrznile. Sledil je tlesk. Leva vrata so se odprla in skoraj udarila v čepečo Pikl. Oskrbnica si je vdahnila. Vodo je potegnil mlajši moški, po njenih besedah najditelj trupla. On pa, namesto da bi se ob srečanju z inšpektorico in kriminalistko predstavil, je zamrmral proti truplu. Elvis has left the building. To je umor, je sklenila in pomignila Pikl, naj pokliče tehnike ter preiskovalnega sodnika. Nobena stvar tu ne lovi. V pisarni imam stacionarca. Rosa je zaklenila truplo v stranišče. Pregledne rokavice si je vtaknila v žep in si odpela zimski plašč. Oblil je pot. Truplo v WC-u je bilo šele njeno 7. v karieri. Podrsala si je po korenu nosu in zaprla oči. Zalotila se je pri misli, da bi najraje pobegnila od tu. Prepustila primer kateremu izmed kolegov in odšla. Za uro, popoldan ali teden. Hotela je v posteljo, pod odejo, daleč stran od ljudi, tistih s srčnim utripom. Če bi imela izbiro, bi raje ležala, pa če je treba na mrzlih tleh in gledala v strop. Kljub želji te izbire ni imela.
Prikimala si je in zamišljena v nič še trenutek bolščala v tla. Prav ta nič v kotu se je spremenil v pozabljeno, nepomembno smet. In smet je dobila obliko zamaška, črnega, ki je, povsem možno, pripadal razbiti steklenici ob truplu. V naključja že dolgo ni verjela. Oklepajo se me rumene metulji. Zvečer sem jih spet pozabila zakleniti v škatlico pod posteljo. Kliče me zarošeno okno in prijetna srvečica v kazalcu, da bi na steklo nekaj narisala. Kot časih preizkušajo me nitka iz temno-modre tkanine, ki štrli iz levega rokava puloverja in rjast ključ od vhodnih vrat. Nalašč se skrivajo pred mano in s police opazujejo nemirne dlani, ko jih iščejo med včerajšnjimi reklamami. Posmehuje se mi vonj razlite kave, ki se vpija v pomembne dokumente na razmetani pisalni mizi in kolendar, ki že 5 dni opozarja na 26. oktober. Prestavim ga za 2 dni naprej in z odvezanimi olstarkami stopim na zasneženo ulico.
Malo več želiš dati v pesem, malo več sebe, morda malo več mene. Kam bi želela v govejo juho vsuti 25 belih zrn, ker ima sicer okus pod nočni mori iz otroštva iz 24 srn. Bodo morda čez nekaj let usklile so, zdaj pridržala jih boš v dani in vanje pihnila, da bodo odjadrale kot semena regratove lučke. Malo več želiš dati v pesem, malo več sebe, morda malo več mene. Včasih si jih vsak april raztrosila po polski poti, da je bila naslednjo pomlad živo rumene barve. Pobrala bo še tisto eno zrno, ki je padlo na prt in ga z jezikom obliznila s prsta, da te bo zapeklo, da te bo zapeklo kot takrat, ko si med pihanjem spotaknila sevka, padla si in ranila koleno, ter se odločila, da boš nekega dne postala pesnica. Malo več želim dati v pesem, malo več sebe, morda malo več mene. Svoje rane, ki so nastale prav pod mojimi nohti, celim sama. Kajti sama sem svoj zdravnik. Sem bolniška postelja in šibim se pod svojo lastno težo. Sem ordinacija, v kateri ležim in iz vseh možnih kotov opazujem sebe, kako celim sebe. Sem medicinska sestra in že več mesecev se nisem zalila. Ležim na sebi in razmišljam, kako posušena rastlina sem in noge mi škripajo ob vsakem premiku mojega hrbta. Stopim v sobo, se tiho pogledam in na list napišem par besed. Sem list papirja in rahlo me žgečka, ko pišem po sebi. In gledam, kako venem in med venenjem razmišljam, kako grd pacient sem in kako ne pristojim sama sabo, svojo pižamo z medvedki in zvezdicami. Sem zdravnik in umazana očala na mojem nosu. Sem mrtev pajek v kotu in ubila sem se, ker se medicinske sestre bojimo pajkov. Sem pajčevina in ujela sem se sama vase in iz postelje se gledam in razmišljam, kako pametno bi se bilo omesti. Sem ti in ti si jaz in sem vse in nihče. Sem prah in v prah se povrnem.
Danes sem si za kosilo naredila piščančje instant nudle. Nudli so bili vroči in pekoči, ker nikoli ne počakam, da se ohladijo, saj pomeni, da se zmehčajo. Meni pa so ljubši trdi. Dejstvo, da sem instant nudle imela za kosilo, je ogabno in ostudno, predvsem zato, ker sem vegetarijanka in jaz sem pozabila sem, da so nudli piščančji. Moje ustnice so bile še 10 minut pojedi vroče in težko je bilo govoriti. Na mojem jeziku bi še mesec dni pojedi moral biti okus po krivdi. A ne glede na to, kako ogabno in ostudno je bilo moje dejanje, ne bom lagala. Nudli so bili odlični. Pesnik si, nikoli ne boš srečen. Tvoje hrepenenje po nedostopnem ni greh, temveč le prostovoljni skok na tilnik. Do konca življenja boš sužen svoje trmoglavosti, žrtev svoje izbirčnosti. Vsi vemo, da ne čutiš veselja, a vemo tudi, da je tvoja žalost le ena od mnogih sebičnih strategij tvojih manipulacij. Pesnik, nisi boljši od ostalih. Razstreli svoj ego, ti pametno dopovedujemo, a ti iz invalidskega vozička 17 skočiš v preplitko vodo. Hrepeniš po izmišljenem, pesnik naiven. Perfekcija nikoli ni obstajala. Po vsakem soncu pride dež in vsakega nasmeha je enkrat konec. Pesnik ne pusti sreči v svojo dušo. Radi gledamo tvojo igro tveganja. Ne pusti sreči v svojo dušo. Všeč nam je, kako ti nikoli ne uspe. Tvoje življenje je za nas drugorazredna komedija. Radi se naslavamo v tvoji bolečini in tvoja kri preganja naš dolg čas. Steguj roke po nedostopnem. Skoči. Vsakeč, ko skočiš, skrivaj upamo, da je ta skok zadnji, da bomo lahko prijateljem povedali anekdoto, prigodo, zgodbo o tebi. Slišiš? Tvoje ime bo vendarle poznamo. Ljudje bodo vedeli, kdo si bil in morda se boš komu celo zasmilil. Pesnik si. Nikoli ne boš srečen. Tvoje solze pijemo v zmernih odmerkih in tvoji krvi se nasmihamo iz varne distance. Pesnik si.
Nage babe so interpretirali pesem Nudli. Kar hitro gre v uho, kaj ne? Upamo, da se naša borba ne vleče tako dolgo in spolzko, kakor Nudli. Zdaj pa, komu utegnemo danes podeliti naslov Uršljanka leta 2023? Skozi naš prikaz literatov ste dobili vsak svoj občutek, na koga staviti. Upamo, da smo vam prikazali dobro borbo, takšno, ki si jo boste zapomnili. Izmenjali smo udarce, predvsem pa so po prostoru letele besede, polne energije. Kdorkoli danes odnese naslov in kdorkoli ga ne, vsem finalistom veliko spoštovanje za vsako črko. Literatova borba verjetno nikoli ni končana, tudi ne s tem večerom. This is the time you all been waiting for. Ladies and gentlemen, are you ready? Zdaj pa prosimo državno selektorico, da se nam pridruži na odru in razkrije Uršljanko. Dame in gospodje, Aljo Adam! Lepo pozdravljeni, lepo pozdravljene. Danes sem rabila precej da sem prišla sem, nekateri že veste, poznate mojo zgodbo. Zjutraj sem najprej imela težave z avtomobilom, potem sem šla na avtobus in sem šla na napačen avtobus. Ni bila moja krivda, ampak so zadnji hip zamenjali peron, tako da sem se peljala do Maribora. Vmes sem meditirala in nisem opazila, ko sem odprla oči. Sem rekla, se to ni Slovenj Gradec. Potem sem na srečo ujela avtobus za Slovenj Gradec in se vozimo kratek čas, ne vem, kako je bilo. In potem nam rečejo, zdaj potrebujete z avtobusa oziroma smo se ustavili, ker je tak zastoj na cesti, ne vemo, kdaj bomo lahko šli naprej. Tako da, je bilo kar zanimivo. Se je pa splačala ta dolga vožnja, no to sem hotela povedati, ker tale program tukaj je res čudovit in lep, tako da hvala res za tole. Najprej se zahvaljujem za vse te lepe nastope. Zdaj pa najbrž, moram malo zavlačevati, da se postavlja ta napetost. Nisem bila še nikoli v tej situaciji, tako da improviziram. Vmes med to dolgo vožnjo sem si parkrat naredila zapiske, kaj bom tukaj povedala, pa parkrat pričrtala, tako da bom zdaj improvizirala oziroma imam nekaj zapisano, pa bom pokukala v svoje zapiske. Mogoče najprej en stavek ali dva o samem pisanju. Pisati pomeni vstopati v proces življenja, pomeni postajanje del širše celote. In hkrati pomeni tudi soočanje z lastnimi sencami in s sencami družbe. Zato bi rekla, da je pisanje pogumno dejanje in zato ste tudi vse tukaj prisotne avtorice zmagovalke. To je pač najprej, kar želim povedati, tako da uživala sem v branju tekstov, res mi je veliko pomenilo, da sem lahko v tej vlogi, zato da sem dobila vpogled v pisave mladih, na kakšen način doživljate to družbeno realnost. Všeč mi je ta družbeno-kritičen naboj in hkrati mi je zelo všeč, kako strastno vstopate v ta ustvarjalni akt, da se čuti se ta naboj, to želja v ustvarjalnosti, ki se mi zdi zelo pomembna v tem sodobnem času.
Zdaj pa še malo zaplačujem. Ali še kaj povem? V bistvu tukaj nimam nič več napisan, ker sem pol skrajšala v svoj govor. Ampak me je začel zabavati, malo takole, da malo, ja, ne, se hecam. Ja, zdaj bi pa jaz povabila Uršljanko na oder, pa bi potem povedala še nekaj o njenih tekstih oziroma o njenem pisanju. Se strinjate z mano? Ja? Ok. Uršljanka je Ana Kumpberger. Anine pesmi so lepo izdelane, lepo oblikovane. Predvsem so mi bili všeč zanimivi konci, ki prinašajo na tako prevratniško perspektivo v njene pesmi. Ko že nekaj pričakujemo, da se bo zgodilo oziroma zaključilo v pesmi, nas potem zelo preseneti tisti konec oziroma zelo šokira. Ana uvaja zrel pogled na svet v svojo poezijo, združuje temne in svetle plasti bivanja. In en od verzov, ki se je tudi pojavil tukaj v prizoritvi, je, avtorica pravi, da je postala pesnica takrat, ko se je spotaknila ob kamen in si ranila koleno, če se mogoče spomnite. Rana, o kateri govori, je rana, ki je povezana s spominjanjem in prinaša uvide v širšo perspektivo. Tukaj bi pa rada poudarila, da tega spominjanja ne moremo enačiti z samimi spomini, da gre za dva sorodna, tudi drugačna procesa. Ne gre za nostalgično navezanost na spomine, na preteklost, temveč z možnost čutenja skozi lastno telo čutenja širše kolektivne izkušnje. Ta izkušnja pa je kot tok in ni statična. Mogoče preberem tale vers. Ko se odpravljaš na pot, niti spominov, niti spominov ne nosiš s seboj. Lahko se vnamejo in te sežgejo do temeljev. In še tale vers, ki sem ga omenjala, ki mi je zelo všeč. Ko si se med pihanjem spotaknila ob kamen, padla in si ranila koleno, ter se odločila, da boš nekega dne postala pesnica. Čestitke še enkrat. Na oder povabim doktorja Boruta Smrekarja. Pozdravljeni. Letošnja državna selektorica Alja Adam je v festivalskem uvodniku izpostavila stiske
ki jih danes doživljate mladi. Ob tem mi v ušesih nehote ves čas odzvanjajo zlovešče besede, ki jih je konec 80. let prejšnjega stoletja izrekla tedanja vodilna političarka v svetu, in sicer "There is no such thing as society." Rečeno drugače, družba ne obstaja. In kam nas je privedla ta pot, ki ima žal tudi pri nas vse preveč častilcev? V puščavo brez Boga, kot je zapisala ena izmed nocojšnjih nominirank. Drži, da je vsaka generacija izpostavljena svojim stiskam. Drži tudi, da odtujenost, občutek nemoči in brezdušno pehanje za materialnimi dobrinami ni nekaj novega. Se je že Prešeren resignirano zaključil, da človek toliko velja, kar plača. Pa vendar menim, da odtujenost, kakršni smo priča danes, še nikoli ni imela tolikšnih razsežnosti. In vendar je upanje. Upanje ste glasovi mladih, glasovi, ki se ne vdajate in se nočete vdati danes toliko zaželeni otopelosti, glasovi, ki vam ni vseeno, glasovi, ki boste morda pripomogli, vsaj upam tako, vaši generaciji, da bo svojim naslednikom zapustila nekoliko boljši svet, kot ga bo naša generacija zapustila. Lavreatki, najprej želja za nove literarne dosežke, za dosedanje pa iskrene čestitke in izročam tole nagrado. Pozdravljeni še v mojem imenu. Rada bi se sam zahvalila vsem, ki so pripomogli k tej nagradi. Seveda organizatorjem JSKD za natečaj, selektrici, gospe Ali Adam, in pa vsem, ki me podpirate pri tem, družini, prijateljem, mentorjem, vsem, ki so me naučili izražati sebe v pesmi in izlivati stvari, ki so v meni. Hvala. Ana, iskrene čestitke. Vas, dragi obiskovalci, pa z veseljem povabimo na manjšo pogostitev in klepet v sosednji prostor. Hvaležni smo podjetju Kosi, ki nam je prostore odstopilo in verjelo v našo drznost. Naj bo današnja bitka na odru prispodoba za življenje. Boj vedno bo. Ne umikamo se, pač pa pogumno korakamo v areno, dan za dnem. Finalno prireditev smo za vas pripravili. Vodja močne izpostavitve JSKD Slovenj Gradec, Mihael Šuler. Andrej Bresi.
kot predsednik Zveze kulturnih društev Sloven Gradec. Ter Tatjana Vidmar v vlogi producentke za literarno dejavnost JSKD. Priklonimo se letošnjim borcem za besede, interpretom Nike Stres Ovnič, Julija Kotnik, Valentina Popič, Julija Košak, Valvač Naglič, Filip Klemenc, Jani Smolar, Eva Kovše, Ana Filip Plasl, Lea Borovnik, Alina Šipek, plesavka plesne skupine Spum za to sodobni plesni zgib, mentorja Mateja Rožič in Lucija Boruta, ter plesavke KR Dancing pod mentorstvom Kaja Ramšak, vizionar prizorišča Dylan Breznik, glasbenik Aljaš Gabršek Jelenko, duo Rok Rednak in Petra Mirt ter skupina Nage Babe. Urško 2023 je režiral eden in edini Tomo Novosil. V boj pa sem za vas spustil in vas tudi žive skozen pripeljal Aleks Tomasini. Hvala vsem in lahko noč!